Vožnja v skupini ima seveda svoj čar, ampak vedno pazite na dovolj veliko varnostno razdaljo. Ko prvi motorist zamenja del cestišča, po katerem se vozi, mora motorist za njim vedno zapeljati na ravno nasprotni del cestišča. Z vožnjo v pravilni formaciji, torej v formaciji cik-cak, boste imeli dovolj prostora za varno ustavljanje, če pride do nenadnega zaviranja. Tudi ko se pripeljete v krožišče, zdržujte formacijo cik-cak, vedno pa zapeljite na notranji del krožišča, kajti tam je oprijem boljši. Kadar se vozite v paru, bodite pozorni, da se vas sopotnik vedno dobro oprime z rokami. Pri zaviranju se pa opre na posodo za gorivo. Le tako boste lahko skupaj uživali v vožnji. Motoristi najbolje razumemo motoriste. Zato smo aktivni motoristi, zaposleni v zavarovalnici Triglav, soustvarili vam prilagojeno zavarovanje motornih koles. Več na triglav.si. Zavarovalnica Triglav.